Ljudje smo iskalci. Vse svoje življenje pravzaprav iščemo nekaj, kar bi dodalo kvaliteto in blaginjo našemu življenju, kar bi oplemenitilo naše kratko in miljivo življenje. Ena od takšnih stvari je duhovnost. Če se tega zavedamo ali ne, iščemo nekaj, kar bi napolnilo tisto najbolj skrito kamrico našega srca in naše duše. A to je prav ta duhovna vrednota, ki se ne da kupiti, lahko se je pa nauči. Na Teološki fakulteti v Ljubljani že vrsto let deluje program duhovnega izpopolnjevanja, ki je namenjen prav vsem, tako kristjanom kot iščočim drugih ver, ki želijo spoznati lepoto krščanske duhovnosti. Ko govorimo o duhovnosti, dostikrat pomislimo bolj na neke eksotične vzhodne duhovnosti in pozabljamo, kako veliko bogastvo in kako neizmerna lepota je skrita v sami krščanski duhovnosti. Če bi samo spoznali umetniška dela nekaterih sedanjih, modernih, cerkvenih umetnikov, bi že v njej odkrili toliko lepote in neizmerne duhovnosti, ki so jo oni zajeli v svoja dela, v svojo glasbo ali pa v svoje besede ali pa v svoja risana dela. Duhovno izpopolnjevanje je neke vrste program, ki nas popelje od Svetega pisma, ki je začetek in vir vsega duhovnega, preko cerkvenih očetov, preko teh najvzvišenejših učiteljev duhovnosti do današnjih modernih iskalcev, pisateljev in sodobnih oblik krščanske duhovnosti. To je eno neizmerno bogastvo. Predvsem pa so tukaj eno veliko bogastvo svetniki in svetnice, ki so to duhovnost živeli, ki so s to duhovnostjo našli smisel in temelj svojega življenja. Ta program je prilagojen pravzaprav za vse odrasle, za tiste ljudi, ki nimajo dosti časa, pa vendarle lahko pridejo zvečer ali se povežejo zdaj preko Zooma ali pozneje pridejo na Teološko fakulteto in tam kot skupina doživijo ne samo, da se naučijo krščanske duhovnosti, kaj pravzaprav pomeni krščanska duhovnost, da dobijo eno samozavest, ker krščanska duhovnost je res nekaj enkratnega, kar še zmeraj premalo poznamo in o čemer še zmeraj premalo govorimo, kar je nekaj večjega kot sama cerkev ali pa hierarhična struktura cerkve. In ravno tu ta program nas uči. Naučimo se, kako gledati, prepoznati, videti, doživeti Sveto pismo, odkriti neverjetne lepote in navdihe v Svetem pismu. Uči nas, kako potem v skupini doživeti molitev, meditacije. Se mi zdi, da prav te osebne izkušnje, ki skupina, ki sodeluje v tem programu duhovnega izpopolnjevanja, da so te osebne izkušnje nekaj najbolj dragocenega in kar skupino še najbolj poveže. Potem so tu različna predavanja zelo znanih ali pa najboljših profesorjev Teološke fakultete, kar je velika čast in če niste imeli čast, da ste študirali teologijo, ko ste bili mladi, se lahko zdaj prav zaneseno in z velikim veseljem vržete v to duhovno bogastvo, ki ga ti profesori nosijo s seboj, in odkrivate novi svet. Jaz sem srečala večkrat že ljudi, ki so bili stari okrog 60 let, naprimer neke gospe, ki sem jih spoznala in so 60 leti se podale na pot, Jakobovo pot, na pot Kaminja. Torej, tudi vi, če tudi ste že mogoče malo starejši, lahko greste na to pot duhovnosti. Tu niso neki strašni izpiti, tu ni nekaj, bi rekla, strogih ocenjevalcev, čeprav seveda ste študenti in morate tudi nekaj truda vložiti, ampak predvsem se odpre zaklad vašega duha. Vaš duh je tisti, ki je žejen in ki se lahko tukaj napoji. To je studenec, kateremu lahko se zmeraj znova vračate in ki vas bo zmeraj napojil. V sklopu samega programa se lahko potem tudi srečate z različnimi dejavnostmi, kot naprimer program žalovanja, ki je za mene, ki sem delala v hospicu, ogromno pomeni.
ker ljudje smo prav v tem času epidemije doživeli eno obdobje, ko nismo mogli izraziti svoja čustva žalovanja, slovesa, odhoda in rabimo eno pomoč, kako priti ven iz teh skritih ali pa neizživetih čustev. Ne? In prav v programu žalovanja je to ena velika pomoč. Pri čem je meni potem duhovnost pomagala? Predvsem, veste, jaz sem se vživela v katoliško cerkev Slovenije, ker sem prej delovala po drugih državah. Doživela sem njen utrip skozi to duhovnost. Vzljubila sem katoliško cerkev v Sloveniji. In zelo mi je pomagal ta program pri mojem delu v hospicu s težko bolnimi, umirajočimi in pozneje tudi zdaj v dolgotrajni oskrbi. Ne samo v kontaktu z umirajočimi, z minljivostjo, ampak tudi z ljudmi, sodelavci. Jaz sem lahko s sodelavci govorila o najtežjih problemih, s katerimi smo se srečevali. A to je, ko vas obsodijo, ko vas obtožijo, ko vas na nek način prezirajo zaradi tega dela, ki ga opravljate. Ne? Kako priti ven iz tega in kako ohraniti to samozavest, to povezanost z onim višjim, z Bogom. Ne? In potem doživite, da vam prav duhovnost pomaga, da tudi ta vsakdanja dela opravljate na en drugačen način. Če bi lahko rekla, kot je rekla sveta mala Terezija, ne? Ko mala dela upravljaš z veliko ljubezni. Tu vam pomaga duhovnost. Če boste tudi še naprej samo mama ali babica ali oče ali navaden delavec, mogoče tudi samo zidar, boste imeli v sebi neizmerno bogatstvo, veste, in to ne boste mogli skriti, to bo šlo ven iz vas. Ne? In če želimo, da katoliška vera zacveti, ali pa če bi rekli, da krščanstvo v Evropi preživi, je potrebno, da se potopimo in na novo odkrijemo prav katoliško krščansko duhovnost. To je edino, kar nas bo rešilo. Ne bo nas rešilo, ne vem, kakšne spremembe v hierarhiji, ne vem, kaj vse bomo počeli. Duhovnost je tista neuničljiva sila, ki bo zmagala, ker v njej je sam Bog. V njej je tisti kontakt z Bogom. Ne? In če smo v tej epidemiji doživeli, da je vsa strokovnost, naprimer na področju medicine, odpovedala pred enim majhnim neznanim virusom, ne? Potem bomo lahko doživeli, da je ena sila vendarle močnejša od vsega tega. A to smo doživeli skozi te velikonočne praznike. Vstajenska sila našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Ko imamo Boga, ki ni samo Bog meditacije, ki samo leži, pa se sladko smeji, pa nam obljublja, da bomo vse doživeli, če se predamo meditaciji, ampak je Bog, ki je šel z nami skozi trpljenje, križ in smrt. Glejte, zato se meni zdi krščanstvo in krščanska duhovnost tako močna in tako dragocena. Ne samo v svetih trenutkih, ampak takrat, ko nam je najtežje, ko mogoče Boga sploh ne čutimo, takrat nas naša duhovnost uči, da je takrat Jezus z nami, da je Bog z nami na križu in da gre z nami tudi takrat, ko nihče ne more iti z nami, skozi tisto umiranje in smrt, da bi lahko z njim tudi vstali. In če mislite, da je v vas ta želja, ta neizmerna potreba svoje življenje oplemenititi, svoje življenje dvigniti na en višji nivo, bliže soncu, tako rekoč, potem je ta program prav za vas. Za vse tiste, ki iščete načina, kako živeti polnost življenja. Ker Jezus je sam rekel, prišel sem, da bi imeli življenje in da bi ga imeli v polnosti, da bi polno živeli, srečno živeli. In zato upam, da se srečamo prav na tem duhovnem programu na Teološki fakulteti v Ljubljani. Dobrodošli.